Ja, ponujemo vse za veliko noč, veliko nočno šunko, klobase za veliko noč, suho mesne izdelke, suho salamo, ki ravno kar režem malo za degustacijo, salame z bučnimi semeni, ekskluzivno našo domačo suho dedevo klobasa, ki je, bom rekel, paradni konj naše kmetije. Tako da, bom rekel, doma ponujemo tudi vse mogoče izdelke, kar se tiče prašičev. Je pa to čisto vse, bom rekel, po naravni poti zorjeno oziroma soljeno.